Najlepša hvala vsem, tudi z moje strani. Jaz sem Andraž Grahar, sem partner v družbi Capital Genetics. Naša družba je butik, ki se ukvarja načeloma bolj s podjetniškimi financami. In danes bomo tukaj soočili kripto in fiat svet. Ne bomo ga, ker je bilo to že vse narejen in je to nezanimivo, to smo že vse slišali. Danes se bomo pogovarjali o tem, kako bomo v prihodnosti financirali podjetja. Zdaj, enostavno, predvsem podjetja, ki želijo rast, ki rabijo kapital za rast. Ne? To so take zanimive stvari, ne? Nočemo samo neke preoblikovanja, prestrukturiranja, to so zapletene stvari, rabimo rast, nova delovna mesta. Ne? No, in danes imamo tukaj zelo zanimivo omizje. Najprej bom šel kar, v bistvu bom najprej pri naši dami začel, zaradi tega, ker sem zelo vesel, da je sprejela naše povabilo in da jo imamo danes v naši družbi, ker tega vidimo premalo v financah po mojem mnenju. Tako da imamo tukaj Alenko Čok-Pangršič, izvršno direktorico sektorja upravljanja premoženja iz Modre zavarovalnice, največje pokojninske družbe v Sloveniji. Naj samo omenim, da je Modra zavarovalnica veliko bolj pogumna, kot se zdi to navzven. Tudi ona gleda, spremlja, kako podpirati podjetja, tudi ne samo tako, da kupuje delnice in obveznice in gleda tudi na različne možnosti financiranja, rekel, srednje velikih, hitro rastočih podjetij. Ne? Zdaj že malo vidite, kam moj pa staca moli. Ne? Pol bom šel pa kar z tega konca. Najprej zelo rekel, hvala, ker se odzvala tudi na povabilo oba rekel, člana naše kripto skupnosti slovenske, da se tako nekako izrazim, čeprav jaz kar malo te skupnosti ne uporabljam te besede. Tako da hvala lepa, z nami je Jure Soklič, v bistvu soustanovitelj in izvršni direktor, oziroma direktor Hive Project, in pa seveda Damjan Mrlak, mislim, da ga vsi poznate, ne vem, če ga sploh treba ekstra predstavljati, so ustanovitelj Bitstampa in rekel človek, ki ima tudi veliko načrtov še na tem področju, da se tako izrazim. Zdaj pa, da ne pozabimo seveda tudi druge dva naša gosta, tega gospoda jaz tudi kar dosti dobro poznam, z nami je Luka Podlogar, predsednik uprave KD Skladov. KD Skladi, v bistvu, kot vidite, so tudi družba, ki, rekel, ne samo to, da dobiva veliko nagrad, ampak če ste dobro spremljali razvoj alternativnih investicijskih skladov, nekateri izmed vas to mogoče spremljate, so zaživeli tudi določeni skladi letos, ki investirajo v tem primeru v nepremičnine, torej KD Skladi so med tistimi, ki so šli na to drzno pot oranja ledine alternativnih naložb, med tudi seveda drugimi ne skladi, da ne bomo rekli, da so tukaj edini. Z nami je pa tudi človek, s katerim sem jaz kar nekaj časa skupaj delal in tudi na družbi KD Skladi, in to je Matej Tomažin, ker Matej je bil to, kar je včasih bil Luka, ne? In to je predsednik uprave KD Skladov. Zdaj, kje je danes gospod Matej Tomažin? Ne? Gospod Matej Tomažin danes tudi orje ledino na nek način, ne? Na družbi Economy, kjer je tudi izvršni direktor, to drži, je, drži. Hvala, mal te nazive, včasih mal na LinkedInu zgubim. Tako da vsem hvala, ker ste tukaj prišli. Ne? Zdaj, razlog, zakaj smo vas vse povabili tukaj, ker mislim, da lahko zelo dobro odgovorite na to vprašanje, kako bomo investirali v podjetja. Ne? Zdaj, mal bom za ozadje samo tukaj le dal ene par tabel, ki jih lahko spremljate, ne bom vam razlagal številk, ampak naredili smo mal pregled slovenskih ICO-jev, koliko denarja so zbrale projektne ekipe, koliko so danes njihovi žetoni vredni na trgu, koliko jih je v prostem obtoku. Tist, ki hoče tole analizirati, bom pustil gor, pa naj to kar lepo se potopil te številke, če želi. Ne? Mal bom tudi menjal te slajde, da bo malo bolj interaktivno, ampak ne bo nič kaj tako zelo, zelo, bom tako rekel, dramatičnega. A ne? Mogoče ena številka, ki je pomembna, je ta, da v bistvu so ekipe zbrale skupaj, če pogledamo, zdaj ponavadi so denominacije v dolarjih, ki se ICO izbirajo, 135 milijonov dolarjev, to so bila zbrana sredstva, pa sigurno, to so samo nekateri zbrani ICO in nismo vseh, ki so se izvedli, zbrali skupaj, ampak nekako se je to začelo dogajati tam jeseni 2016. Ne? In dejstvo je, da so to podjetja, ki so dobila denar, zaposluje ljudi in očitno določeni, ko bi rekel, podporniki, ne? Ali pa vlagatelji, odvisno koga vprašate, da se tako izrazim, so pripravljeni ta podjetja podpreti na tak ali pa drugačen način. Zdaj, kaj je tukaj novega? Tukaj je novega to, da včasih to ni obstajalo, če smo čisto iskreni. Bilo je nemogoče iti ven z neko idejo in zbrati take količine denarja. Pred
svetom kriptovalut si lahko v Sloveniji, to je bolj ali manj jasno, šel mogoče na podjetniški sklad, si dobil konvertibilno posojilo, bil si predan v sodi parih angelov, zdaj se pa zgodil ICO. Ne? In to vnaša nekom neko nov element. Zdaj, a je tukaj vse ok, a je vse po pravilih, ne vem, bomo malo se tudi o tem danes pogovarjali, kam to gre, se bomo tudi pogovarjali, ne bomo pa tukaj začeli. Začeli bomo nekje drugi. In sicer bomo začeli pri denarju, ki sedi v pokojninski družbi. Začeli bomo pri denarju Petra Frankla. Če ste bili tukaj, Peter Frankl je gospoda Hribarja spraševal, če je vse v redu, ne, v bistvu, če more kaj vedeti, če ga moreš čim seznaniti, kako se plemeniti njegov denar, tako bom začel pri naši dami v bistvu. In vas vprašal. Zdaj, če gledate recimo nekak podjetje, mala, srednja podjetja, tista, ki bi rada rasla in bi nekdo prišel k vam, jim rekel, iščen kapital, kaj vi mislite, bi bil lahko ustrezen način, da bi pokojninski denar podprl takšna podjetja? Kaj, kako bi to lahko na nek način skupaj postavili na noge? Evo. Mogoče čisto za začetek naj povem, da je polovica naših naložb investiranih v Sloveniji. V resnici je večina tega kapitala v obliki dolžniškega, kar pomeni, da vseeno lepo podpiramo tudi slovenska podjetja. Zdaj, če se malo bolj usmerim na ta bolj tvegan del. Ne. Slovenije je v preteklosti res bilo malo manj priložnosti, kakor je bilo v tujini. Je pa res, da smo v modri zavarovalnici zaradi pomankanja oziroma bomo rekli nizkih obrestnih meri in pomankanja privlačnih naložb iskali tudi bolj tvegane naložbene oblike in smo se tega lotili že pred leti, recimo ene dve leti že vlagamo tudi te alternativne sklade, ki bile recimo primirne za nekoga, ki išče kapital, s tem, da smo se na te podvige pripravljali še nadaljni dve leti pred tem. In v resnici smo vstopili v ta naložbeni razred tako, da smo najprej investirali v evropska podjetja, ki so iskala tako vrstni kapital, ker je bilo enostavno več ponudbe na trgu. In tudi tukaj smo to razpršili tako po lastniškem kapitalu, kot po dolžniškem, pa tudi mezanin kapital pride tukaj v poštev. To so zaenkrat te naložbene oblike, v kateri smo investirali in seveda, če se bo pojavilo v Sloveniji in pričakujemo, da se bo v nadaljevanju jih pojavilo vedno več takih skladov, bomo vse te sklade proučili, seveda pa imamo kar visoke kriterije, ki morajo ti skladi ustrezati. Dejva kle zadržati to misel pri kriterijih, ko bomo malo še do njih prišli. Gremo naprej, pa bom šel naprej z reguliranim sektorjem, tako je vedovarjim, pa bom vprašal Luko skade skladov. V bistvu, kako pa vi gledate v bistvu na ta segment? Ne? Zdaj vemo, da vzajemni skladi v Sloveniji, predvsem te, ki so namenjeni prebivalstvu, morajo imeti neko določeno likvidnost, ne? Torej so na kapitalskem trgu naložbe, mogoče malo drugačna zgodba. Kaj pa ta, rekel, segment podjetij, ki šele se zaganjajo ali pa so v neki prvi fazi rasti, rečemo po semenskem kapitalu, ki imajo možnost za rast. V končni fazi, ne vem, sem kriptopodjetnik, zbral sem denar, pa sem gotov, da rabim 20 milijonov več denarja. Ha. Kako v bistvu, kaj mislite, da se bo tukaj kaj premaknilo v Sloveniji, veliko veste, kaj se dogaja v tem trenutku po Evropi, so neke naložbene pobude, kako bi se, rekel, ta podjetja tudi financirala prek nekih mehanizmov. Kaj mislite, da bo nek seasoned način, ustaljen način, da bo lahko ta podjetja dobila kapital? Ja, jaz mislim, da v bistvu ta stvar financiranja malih in srednjih podjetij je ena tema, ki zdaj v zadnjem času malo bolj prihaja v Slovenijo, pa po mojem predvsem zaradi dveh zadev. Majčka nas je tukaj spodbudila k razmišljanju lokalne igralce regulativa, a ne, ki je prišla pač na področju alternativnih skladov. Čeprav, to je žalostno, ne, ker ta asset class v bistvu obstaja v Evropi, sploh pa v Ameriki, recimo, že desetletja, da tako rečemo. Ne. Po drugi strani pa mislim, da ta zagon gospodarske rasti pa ta startup, mogoče community temu rečemo, ali pa veliko število startupov, ki se pojavilo v Sloveniji, je mečkan premaknil to miselnost v glavah upravljalcev, da morda bi pa morali vzpostaviti en produkt, ki bo mala in srednja podjetja lahko financiral. Te produkti danes, mislim, če si danes startup, v bistvu denarja
ali pa bom rekel, pred ICO-jem, če si bil startup, denarja dejansko ni bilo lahko zbrati. Imel si možnosti angelov, imel si možnosti recimo določenih venture capital skladov, ki so bili blazno zahtevni in sama ta misel na vso to grozljivo regulativo in pa pravno dokumentacijo, ki je povezana z takim investiranjem, je marsikakšnega podjetnika odvrnila in ga tudi porinila kakšnega proti bankam. In ravno zaradi tega historičnega, bom rekel, zanašanja na bančno financiranje, v bistvu je v Sloveniji prišlo do enega fenomena, kjer dejansko smo v vrhu Evrope po equity gapu, ki ga SME sektor v bistvu pri nas izkazuje. Tako da prostor za equity investiranje je ogromen. In mislim, da je prav, da pač tisti, ki smo, med drugimi smo KD skladi, eni tistih, ki pač pripravljamo na tem področju nove produkte, s katerimi bomo lahko podprli SME sektor, je prav, da v tem čim več razmišljamo. Prostora je pa ogromen. Tukaj ne govorimo o 50-ih, 100-ih milijonih, ampak o mnogo večjih številkah. Deva se tukaj v bistvu, ok, prostor je velik. Ne? Zdaj, vemo, da je ta dolina smrti startupov zelo dolga, preden zaživijo, preden imajo dovolj likvidnosti, ustvarjajo mogoče prihodke, odvisno zdaj, od poslovnega modela, bomo tako rekli. Ampak bom začel pri gospodu Sokliču. Ali mislite, če bi se vi zanašali na mehanizme znotraj EU-ja, pa sklade tveganega kapitala, da bi Project Hive živel v taki obliki, kot je danes? Ne bi. Niti ne bi poskušal ga začeti, zaradi tega, ker enostavno investicija je bila čisto prevelika, da se ta zadeva speli. Če lahko malo bližji mikrofon, izgledam. Tako da ne, absolutno ne. Zdaj, kdo so bili podporniki vašega projekta? Kakšen je tipičen vlagatelj, oziroma podpornik, ne, kle se zdaj krešejo mnenja, je podpornik, kaj je vlagatelj, kaj je žeton, pa ne bi šel zdaj tukaj podpornik. Upravne zadeve. Rečmo, da so podporniki. Če vi pravite, da so podporniki, ne bojo podporniki. V redu. Kakšen je recimo tipičen profil podpornika? Kaj ga motivira? Kaj ga žene, k, rekel, to imamo, da sredstva namenjenemu projektu? Zdaj v bistvu struktura podpornikov se menja od tega, ko smo mi delali pred enim letom do danes, je slika malo drugačna. No? Ampak v našem času je bilo najprej friends and family, tako kot vsak startup, v bistvu pove svojim prijateljom in oni dajo noter. Sej, če imaš, če si malo v kripto sceni, da ima kakšen ETH doma, da ti lahko da. Zdaj, naslednji, ki pa so pa večina njih, v tistem času so bili enostavno ljudje, ki so rekli, grem noter, karkoli da žije, 5x bo sigurno v 3 mesecih in to je to. Se pravi, večina njih niti ni prebrali, kaj so kupili, nič. Kupili so zato, ker v tistem času vsak, ki je kupil ICO, katerikoli na svetu, je zaslužil 5-kratnik. In večina je takih. Pa 20% takih, ki dejansko verjame v produkt, postane del tvojega communitya in to je tisti ta pravi power cele zgodbe, ker ICO ni okoli denarja, ICO je okoli marketinga. In to je marketinška platforma, ker ti enostavno kdorkoli dal denar na tvoj čovn, je v tvojem čovnu. In oni delajo za nas. Oni delajo za sebe in za nas. In to je ta prava močica. Tega prej tudi ni bilo. To je v bistvu nekaj zelo posebnega. Ne? Zakaj? Ker v bistvu prej smo govorili o skladih tveganega kapitala, ki na eni točki mogoče podprejo podjetja. Jaz osebno vem, da grejo te številke sam še više in više v smislu, kakšne prihodke moraš imeti in kakšni so povprečni zneski. Saj za Evropo to velja, pa za Ameriko sploh ne bom govoril. Ne? Ampak vseeno, dajmo stopiti malo korak nazaj. Ne? Jaz sem se malo infiltriral, pač spremljamo malo dogajanje, infiltriral so se v Telegram skupine, ne? In dejansko te skupnosti podpornikov imajo neko svojo dinamiko. Ne? Tudi različni, tako bom rekel, sentiment teh podpornikov in filozofija je noter za vsako firmo. Ne? Zdaj, to je nekaj dost netipičnega, če govorimo, ko gremo na, rečemo, nekega malega vlagatelja, ki je recimo tudi fizična oseba, ne? Znesek, ki se investira, je mogoče zelo podoben lahko, ne? Ker se tudi omejujejo ICO-ji, koliko lahko kupaš etrov in take stvari, rečemo, da je par jurjev evrov. Ne? Ampak zanimivo, da na eni strani denar prihaja not od ljudi, ki na drugi strani ne bi mogli investirati v sklade, ker pa zakonodaja pravi, da lahko samo dobro počenim vlagateljem, to pomeni večjim vlagateljem, na nek način alternativne sklade bolj ali manj tržeš. Ne? Zdaj pa vprašanje tega je, rekel, na kam zdaj grem. Ne? Ali vi mislite, da obstaja na nek način možnost, da bi se
kot posledica, bom rekel, dejstva, da so tam mali vlagatelji, nekako probala združiti, kaj se jim, neka regulacija, ki bi uredila te področje, da crowdfunding ne bi bil množično financiran tako prepuščen čist na ključni interpretaciji. Ne? Kaj vidite vi, ker vem, da dosti spremljate zagotovo tudi regulacijo, hodite okrog po konferencah, ne? Recimo, kaj bi se moralo po vašem mnenju kle zgoditi, da bi bilo vse, rečemo, relativno fair, ne? Pa da bi v končni fazi najdel tudi nek način, kako bi nekdo, ki bi želel, ne vem, investirati v ICO, pa se ne gre mogoče te zgodbe, ampak bi dobil pač, ko bi rekel, ustrezno varnost kot investitor, neko podobno varnost, ki jo imaš v zajemnem skladu, preglednost. Kaj tukaj še manjka? Ali je že vse kle, ali je že ne, vse kulno? V bistvu vse manjka. Ja. Da, to je divji zahod, ki se poskuša samo regulirati na nek način, ker regulatori tudi streljajo poti na drugi strani na vse možne načine, ampak zadeva ni regulirana. Ogromna neznank. In apsolutno to najbolj različna stvar, ki lahko počneš v življenju, da investiraš v kripto icote in kriptovalute. Tako da enostavno imaš možnost, da se nekdo ukrade in nimaš kaj denarja. Kraj je ogromno, teh raznih skemov in tako naprej. Tisto, kar si kupil, vprašanje, kaj si kupil, tako v bistvu vse je narobe. No? In vsi si želimo tudi, da se to regulira, apsolutno. Gremo gospodu Mrlaku naprej. Ne? In mislim, da je ena izmed ključnih prednosti kriptožetonov to, da so prenosljivi in da pač je, so nastale, rekel, najprej menjalnice, tako imenovane na začetku, ki so dale vsem tem žetonom neko likvidnost. Ne? To je nekaj, kar nismo prej videli, da bi ti v neko podjetje na Kickstarterju investiral, pa bi pa takoj začel trgovati, ne vem, s pravicem za to, da boš imel tam nek, ne vem, karkoli pač že izdelek, ne? Ali pa neko korist. Ne? Veliko smo videli novico okrog te regulacije, kaj se bo dogajalo, kaj bojo v prihodnosti borze. Vi ste v središču dobesedno tega, ne, tudi tokens, podjetje, ne, ki je bilo uspešno z ICO-jem, nekako, tako kot jaz razumem, dela neko vrsto crypto-to-crypto exchange-a, popravite me, če se motam, pa dodajte kaj. Ne. Kaj mislite, kaj bodo v prihodnosti te borze, ki jih danes poznamo, kaj jim, zdaj, Jure je rekel, vse manjka. Ne? Vprašanje je, kaj pa recimo borza manjka? Ne? Danes, ali pa kaj je izziv, kjer je problem, je treba rešiti, da gremo naprej? Mislim, regulacija definitivno, najprej se moramo zavedati, da Bitcoin obstaja že od leta 2009. In regulacija za Bitcoin do danes ni niti dorečena. Tako da skoraj 10 let po nastanku. Zdaj govorimo o kriptožetonih in kriptožetoni, to je obdobje nekih zadnjih 2 let recimo. In pogovarjamo se o tem, da bodo ti kriptožetoni letos regulirani, ne vem, drugo leto regulirani. To se, pač te stvari se ne bodo tako hitro odvile in ta sama regulacija na tem trgu bo v bistvu nujno potrebna. Zato se bodo obdržali tisti exchange, tiste trgovalne platforme, ki bodo v bistvu nekako pokazale najboljše prakse na tem področju. Ogromno je nekih igralcev, jaz sem v svoji v bistvu karieri od leta 2011 v tem svetu, kar je tako pač prazgodovina, ampak v tem času sem jaz v bistvu videl ogromno konkurence Bitstampu, ampak Bitstamp je danes edini exchange, ki še obstaja in je bil nastal leta 2011. Od 2011 ni nobenega exchange-a na svetu, ki bi bil še danes aktivan. Vsi ostali so propadli, vsi ostali so zaprli. In pač jaz s tokens.net želim narediti enako zgodbo, ampak na področju širšega nabora kriptovalut. Seveda zdaj pa čas, da dobi besedo tudi Matej, ker mislim, da že nestrpno čaka. Economy v bistvu je nekako... Popravite me, prosim, če se motam, ne, je pa nekje kot nek most, ne, med obema svetovama na nek način, bom tako rekel, če ne drugega, saj ponuja funkcionalnost, da nastajajo neki portfelji, mogoče zametkov nekih skladov, vem, da tudi veliko slište, hodite okrog, ste po svetu. Kaj pravijo, ko prijete na konferenco in mogoče tam nek institucionalni vlagatelj iz, ne vem, ZDA, na primer, ali pa Azije, ki gleda tole kripto zgodbo in se sprašuje, kako bi jaz klele noter nekak namočil prst v to vodo. Ja, dobro vprašanje. Mogoče čisto ena konkretna zgodba. Ne. Pride gospod, pa prav pač iz Family Office, upravlja tam nekih 500-600 milijonov, pa reče, tole zdaj jaz opazujem,
Lih ne razumem, ampak hčerka pa trguje z bitcoinom, tako da dajte mi povedati, kaj točno je to. Ne. Tako da vidimo v bistvu sledeče, da se je zgodila ta generacija, ki je zrasla z mobiteli in ICO in vsa ta kripto scena je mogoče tudi odraz tega, ker na nek način odgovarja na potrebo, kaj je tukaj zame, ker tokeni na nek način uravnavajo to skupen interes, rečemo, tega communitya in seveda, rečemo, kreiranja vrednosti. Se pravi, do zdaj smo lahko opažali, da so podjetja, ki so skreirala vrednost, le to delila več ali manj z delničarji. Danes se že pojavljajo modeli, ki to vrednost delijo tudi z drugimi interesnimi skupinami. Kako bo v prihodnje, bomo videli, ampak definitivno je pa, da gre tukaj zdaj za nek preplet vseh teh stvari. In ni dvakrat za reč, da bo po vsej verjetnosti stari svet iskal priložnost v novi obliki. Ne. To pomeni, da bodo po vsej verjetnosti tudi kakšne delnice bile v prihodnje tokenizirane. Se pravi, da ne bodo imeli možnost na borzah samo start-upe izbirati, ampak bomo lahko gledali tokne nekaterih znanih podjetij. Ne. A pa si mogoče zamislite situacijo. Ne. Greste v Starbucks, kupite kavo in z njo hodite po mestu. Vi delate definitivno marketing za Starbucks, ampak ko nosite to kavo, ta lonček niste nič plačen. Kaj, če bi bil tak model, ki bo lepo z Internet of Things, lepo zračunil, koliko ste hodili, koliko ste marketinga delali za to družbo in bili malo plačani za to. Vse take stvari se odpirajo in jaz mislim, da je zelo težko danes napovedovati, kaj bo, in posledično je tudi težko to samo regulacijo, kot je bila rečena, ne? Ker se nenehno se odpirajo nove stvari. In zato so tudi regulatori danes rekli, ne ubijemo takoj inovacijo, vseeno pa moramo gledati v bistvu nekako paziti na te v bistvu prevare, ki pa se dan danes vse bolj pogosto dogajajo. Zdaj, grem nazaj malo na mojo tezo. Ne? Zdaj, super, rabimo, mislim, da smo ugotovili malo več kot samo regulacijo, rabimo neko regulacijo, da bomo lahko čez 5-10 let tudi mogoče ugotovili, kdo vse bo lahko vztrajno ali pa vzdržno investiral. Pa grem naprej k Luku, pa malo Alenki v ta reguliran sklop naprej. Koliko daleč pa mislite, pa je ta ideja, da v bistvu bi lahko nek vzajemni sklad investiral v neko obliko kriptovrednostnega papirja, rečemo temu tako. Ne žetonov, ker to je za sklad brez veze, ker ni del community, a ne boste upravljalci kričali, jo, koliko je cool tale startup, ne, ampak nek kriptovrednostni papir, ne, kaj vi vidite, a je klen neka zgodba dolgoročna ali ne, pa kaj so kakšne prednosti tega, če to rata, evo. Ja, ne, jaz mislim, da blockchain, kakor tehnologija, po mojem lahko pomeni za upravljalce premoženja definitivno revolucijo. Tako na aktivi, kot na pasivi sklada. Spravo, recimo, če bi imel tokenizirane asete, pa plačila, ki bi pač tekla preko blockchaina, bi lahko enormno zboljšal poslovanje na dnevni bazi in v bistvu naredil upravljanje sklada bistveno, bistveno bolj učinkovito. Ker vi si ne morete predstavljati, koliko imamo mi vsak dan ali pa vsak teden enih težav pri poravnavah, ko probaš nekaj kupati v Hong Kongu, pa nekaj prodati v Ameriki, pa se vmes kaj zatakne, ali pa pri fixed income papirjih, nekaj se kakšen trade ne klira in tako naprej. Vse to bi, po mojem, v naslednjih nekaj letih, no, bi po mojem lahko šlo na blockchain v eni obliki ali pa drugi in to bo našemu biznisu bistveno pomagalo. Isto tudi na strani pasive, pri vlagateljih, če bi to našo nočno moro KYC-a ali pa client onboardinga lahko prenesel gor na blockchain, bi po mojem bistveno izboljšal lahko pač, ali pa pohitril tudi v bistvu pristop skladom in tako naprej. Pa tudi po mojem, tisti, ki bo dejansko imel korist od tega, na koncu bo v bistvu vlagatelj, ker bo upravljanje sklada ratov hitrejše, v bistvu bolj učinkovito in v bistvu tudi bolj poceni. Pa po mojem tudi zdaj, ki imamo recimo dnevni web, bomo mogoče lahko imeli web, ne vem, večkrat na dan, vsako uro, mogoče vsako minuto. Vplačila, izplačila. Tako. Mogoče. Še gospa Čok Pangršič, vi pa zdaj ste mogoče še en korak dlje, ne, ker imate vse bolj konzervativne naložbe.
Kakšen pa je vas mogoče tako generalen pogled na to vrenje, da se, rekel, kripto vrenje na nek način, ne? Pač seveda, zdaj je stvar zmer bolj opazna, ampak vse, nekaj se dogaja, nek kapital se pretaka, rečemo temu tako. Zdaj mi lahko gledamo na te dogodke na dva načina. Eno je, da tudi mi sami opazujemo, kako bi lahko to tehnologijo pri sebi uporabili, podobno kot je Luka opisoval, se da to tudi v zavarovalnicah uporabljati. Druga stvar je pa kot naložba. Ne? Kot naložba je to seveda nekaj novega. Želimo si čim prej, da bi se to področje uredilo in reguliralo, ker samo kot tako pride upoštev kot dolgoročna naložba za investitorja, ki upravlja tuj denar. Če ne bo regulacije, upamo, da bo vsaj samo regulacija, je pa ta proces nujen in je nujno oziroma je dobrodošlo, ko bi se je odvil čim prej, da bo boleče zgodb čim manj. Samo tako, vsi imate pravico vskočiti, pa karkoli reči, tako da če vas zagrab, samo... Sam da nekaj dodam, ker po ja, mojem kar... se hotel, marsikdo nas je že tako sprašal, pa kdaj boste na KD-ju imeli blockchain sklad, ne? Kdaj bomo lahko to poinvestirali, kdaj bo lahko to retail vlagatelj kupil? In ta hip v bistvu ga tehnično ne moreš narediti. Ne moreš ga narediti predvsem zaradi tega, ker skladi so visoko regulirani, rabiš skrbnika in tega pač ne dobiš na vsem svetu, saj ne vem, da bi jaz vedel, mislim, da zaenkrat še ne. Čeprav tehnologija mogoče že obstaja. Ne? Ampak v bistvu, po mojem kot upravljalci, moramo, prva stvar, ki moramo vedeti, je, koga kupujemo. Ne? Tako da, če bo recimo tokeniziran no, delnico, en, recimo no, Apple ali pa kakorkoli, super, z veseljem kupim za, ne vem, za KD tehnologijo. Recimo, če bi imeli nek startup fund, a ne, potem lahko damo noter, ne vem, Hive ali pa kakšne take projekte ostale, ki so v bistvu dejansko startupi. Tako da po mojem filozofija investiranja bo še vedno ostala ista. Ti boš pač mogel imeti naložbeno politiko in v skladu s tem boš pač nekaj investiral. Samo z drugo tehnologijo. Evo, zdaj klele je na kost, ne? Zdaj imamo tukaj dva kriptopodjetnika, seveda sta oba zbrala oba ICO-je, ampak v sredi startupov obstaja tudi tako imenovani stroški pridobivanja strank, včasih budžeti niso taki, ki smo ocenili, mislim, da je tudi iskreno povedano zelo težko oceniti 10 let naprej, koliko denarja boš res rabil, a ne? In zdaj recimo, da nastane nek sklad, ki bi investiral v startupe, ampak seveda ne v žetone, ker pač žetoni imajo nek utility, ne bi ga imeli, ne, dal neko korist ne, imetniku, ampak rečem, ampak vse te izdajatelji žetonov imajo pa tudi lastni kapital, ne, tam je neko ime in priimek, neki lastniki so. Ne, in recimo potrkata v tistem trenutku nek sklad in recimo, da so na modri zavarovalnici se odločili, da ta sklad tudi med drugimi investitorji podprejo in potrka ekipa Luka pri vama na vratah in njihovi upravljalci, mi bi pa pogledali pa malo tela vajna podjetja, mogoče kaj investirali not. Kaj bi bilo danes tako nek občutek v želodcu, kaj bi vidva rekla na to idejo? Ne? Zdaj treba se je, prej je bilo omenjeno, da obstaja pač lastniški kapital ali pa oziroma dolžniški. In zdaj vprašanje je, kaj sploh nek posamezen token predstavlja. Ali posamezen token predstavlja delež v podjetju, posamezen token predstavlja kot neko hibridno obveznico na smart contractu ali to predstavlja oboje. Jaz mislim, da to se zelo razlikuje od projekta do projekta. Dejva biti konkretna. Tokens pa Hive recimo. DTR token predstavlja vse vnaprej prodane fije, ki jih bo trgovalna platforma naredila. To je nekako tako kot projekti, recimo Kickstarter nam je nekako poznan in na Kickstarterju ljudje predstavljajo svoj projekt in vnaprej prodajo produkte, recimo, ne vem, delajo kozarce in rečejo, vsak, ki bo na Kickstarterju doniral, bo potem dobil recimo en komplet teh kozarcev. Bo unovčil token za... Mi smo naredili zelo podobno zadevo, samo da je stvar izdana v obliku DTR tokenov in ta naš produkt so v bistvu provizije, ki bodo pobrane na našem exchange. Zbrali ste seveda neko končno številko pač sredstev, zdaj imate nekje to v vašem kriptozakladništvu, da se malo tako izrazim, ne? In kaj, če se zgodi, da pride nekdo k vam in reče, joj, zamorite pa, ne vem, pride neka regulacija, rabite brokersko licenco, rabite imeti, ne vem, kapital, vse to, kar pač imajo, ne vem, brokeri in vi ugotovite, joj, mogoče pa ne bilo tako švok, da imamo enega finančnega partnerja, pa bi rabili tudi kapital za firmo. Vse razumemo, zakaj funkcionalnost tokenov, naučih jih za provizije in itd., ampak enostavno rabimo več denarja. Kaj se pol tle zgodi, a greste v nov ICO ali...
V našem primeru je tako, da mi smo na ICO prodali 40% tokenov, ki so celotne emisije. Se pravi, mi imamo še vedno na razpolago 60% za, ne vem, dodatna financiranja, za kakršnekoli dodatne projekte. Pomembno pa je v bistvu izpostaviti to, da DTR token ne predstavlja lastništvo podjetja, ampak predstavlja samo pravico do trgovanja na tej platformi. Tako da podjetje je še vedno na voljo, da vstopijo v njega drugi finančni vlagatelji. Torej, odgovor je, lahko se pogovarjamo, recimo. Lahko. Ok, super, hvala. Zdaj pa vprašanje tudi za Hive, vse je dosti podobno. Ne? Se pravi equity. Ja, equity. Kdo pride in hoče equity. Ja, v bistvu meni v tem trenutku je pomembno ne toliko denar, kot mogoče, da je ta nek smart money v tem smislu, da lahko pomaga pri produktu, pri lansiranju, pol, ko bomo mi štartali. Veliko bolj pomemben kot sam denar, ki ga ne rabimo v tem trenutku. Seveda, če pa nekdo pride z noro vsoto, pa je vedno vse naprodaj. Tako da. A samo, če je noro vsoto, da se malo pohecam. Ja, ker ne rabimo denarja, rabimo pa smart money. No. Ok, super. Torej, kapital z dodano vrednostjo. Seveda bi bil krivičen, če ne bi ste vprašanje postavil Mateju v neki podobni obliki. Ne? Kdo bi bil pa za vas idealen smart money, rečemo temu tako? Ja, smart money je zmeri tist, ki prinese še poleg kapitala določene povezave, ne? Tako kot je bilo rečeno. Ne? In to je zelo pomemben pri distribuciji, pri marketingu, pri dostopanju in podobno. Ne? Tudi, naprimer, če si lahko razlagamo dostop do posameznih, ne vem, regulatorjev, je pač razlika, imaš še koga v zadi ali nimaš koga, greš sam, a so kakšni močni lobisti in podobno. Ne? Tako da v bistvu ta kapital danes pač ga je kar precej. Vemo, da centralne banke so še zmer v dost dobrem razpoloženju, ko ga izdajajo na vse preprege. Ne? In trg je pripravljen. Ne? Čeprav ta občutek likvidnosti, ki ga danes, na trenutek ga ni, na trenutek ga je pa velik, ne? Tako da bomo videli. No? Ampak kakorkoli obrnem, mogoče še ena misel, ki je bila prej izpuščena. In sicer v kripto trgu je večinoma so vlagatelji, ki z delnicami nimajo nič upravka. Tako da v bistvu to tudi opažamo. Ne? Se pravi, tukaj je po vsej verjetnosti tudi za finančno industrijo kot ena loto nagrada. Ne? Zato ker v bistvu kar naenkrat se jim je segment potencialnih kupcev ne sam podvojil, ampak kar v bistvu konkretno v bistvu povečal. Ne? Ker na eni strani imamo delničarje obstoječe, na drugi pa rečemo milenice ali pa nove vlagatelje, ki pa s tem dosedanjim načinom vlaganja niso imeli prav nič v povezavi. In njim je nejasen, da moraš, tako kot je Luka rekel, čakati na poravnavo par dni. Njim je nejasen v bistvu, da ne more narediti posel v soboto zjutraj, ko se pač tako dobro zbudil po enem žuru. In tukaj bo ta preplet dosti zanimiv. Evo, še eno vprašanje. Ne? Jaz malo tako seveda poznam tudi upravljanje premoženja, sam sem bil tudi na KD skladih. Ne? Pa tako, ko gledam te okrogle mize, pa debatiramo, kako prepričati ljudi, ne, da bi mogoče malo bolj začutili na nek način vzajemne sklade, kakorkoli se smešno sliši ta izraz. Ne. Ampak jaz imam tak občutek, da bi se lahko od kripto skupnosti glede marketinga pa marsikaj naučil. Sej pustimo, da se vse da delati tudi v reguliranem svetu. Ne. Ampak čist tako, sej tudi vi imate, gospod Soklič, imate tudi malo izkušen z klasičnega DZU-ja. Ne. V bistvu, a bi se kle dal del tega na nek način, se dal narediti vzajemne sklade malo bolj seksi, ker vse je to retail produkt in mogoče ta generacija, ki prihaja, ki bo bolj, rekel, noter, v smartfonih, bolj interaktivna, ne, mogoče nek nov kanal, tako kot je gospod Jošar govoril, kaj bi se kle dal več narediti za tele naše upravljalce, da bi malo bolj, kako bi rekel, zanimivi? Ne? Jaz mislim, da se lahko klasična industrija kle dost nauči, predvsem o komunikaciji, tako da komunikacija, pa ne samo skladi, tudi v bistvu borze, tudi firme, ki so na borzah in tako naprej. Ker ta intenzivnost tule te sicer ubija, ampak je pa noro dodana vrednost cele zgodbe. Tako da, jaz mislim, na toči komunikacije bi se dal tule predvsej naučiti, tam, kako se komunicira v kriptu. Sicer ne možeš vsega komunicirati v tej industriji, ampak vseeno. Lahko pa komuniciraš, ker zdaj je to zelo omejeno. Bom mal izzval, Alenko bom izzval. Ali bi imela modra zavarovalnica skupino na Telegramu, ki bi odgovarjala ob 2 zjutraj na vprašanja ko bi rekel, vlagateljev v pokojninske sklade? Kaj taga predstavljate?
Ker to tako recimo zgleda, ne? Recimo prišel v Telegram skupino, najprej tam en z Azije reče, živijo administratorje, ste sploh še živi, ne? Tako približno se začne ta debata, pol pa gremo naprej. A si kaj taga predstavljate, me zagrab sred noči, joj, da bi se pa pogovarjal o slovenskih obveznicah, naprimer, pa bi mu Telegram skupino, ker to je tako intenzivno, ne? Mi bi bili zelo veseli, če bi dosegli tako zanimanje pri naših strankah in delamo v tej smeri, da gremo tudi na te bolj sodobne komunikacijske kanale, to delamo. Seveda se bomo še naprej trudili, tle smo pač naredili prve korake in si ne predstavljamo, da bi se tu ustavili. Je pa tako, ne, pokojninska zavarovanja oziroma vlaganje za pokojnino se zdi, zlasti pri mladih, da jih ne zanima, ker je še to preveč oddaljeno ali pa iz kakšnih drugih razlogov, tako da bi si res želeli, ko bi nas kdo ob dveh zjutraj klical postavlja vprašanje. Je bilo tako zanimanje. Tako. Luka, kaj pa vaši vzajemni skladi pa digitalizacija? Se vemo, da regulacija ne dovoljuje mogoče vsega komuniciranja na podoben način, ampak vsem. Ja, regulacija nas ubija, to je gotov. Ne? In to celo industrijo po celem svetu že zadnjih, ne vem, 20 let recimo. Tako da to ni nič noga, pa včasih malo pojamramo, ampak ok, ne smemo preč. Ne, dejansko je res, jaz se strinjam, definitivno bi se lahko naučili veliko od pač ICO community-a ali pa od kripto community-a, ampak tako je nekako, recimo naš, ko mi začnemo razmišljati o marketingu, najprej enega na levi strani zaboli glava, pa ga zaboli GDPR, pa ga na desni, pa ga zaboli MIFID, ali pa še kaj podobnega. Ne? In dejansko vsa ta pravila so nas naredila tako mečkan prestrašene pri tem marketingu. Tako da, ja, mogoče, če je tlele kakšen community manager, me nekaj pokliče. mogoče eno vprašanje za gospoda Mrlaka. Zdaj, jaz sem opazil, da mogoče vaša komunikacijska strategija je vse rahlo drugačna, a ne? Niste toliko mogoče aktivni v tem dnevnem debati, ne? Ampak vaše sporočilo je bolj tako, se slišimo, ko je naslednji mejnik, ne? Ko bomo imeli, ne vem, beta verzijo zunaj, ko bo to nekako laufal, se slišimo, da smo tam. Kako vi vidite na to, rekel, vse te tehnike zbiranja ICO-ja, pa začnemo, pa airdrop, pa bounty, pa najmočnejši smo, pa to. Rekel, tako, ne vem, zdi se mi, da mogoče pri vas ni bilo to toliko v spredju, ne? Ja, točno to. Morate se zavedati, da za marsikateri ICO projekt je njihov token edini produkt, ki ga bodo kadarkoli proizvedli. Tako da, razumete, kaj hočem reči. Ja, okay. Mi smo pač zbrali sredstva in z dnevom, ko smo zaključili zbiranje sredstva, smo se mi fokusirali na graditev platforme. In planirano je aprila, ta datum, ta mesec je v bistvu še vedno v igri, vse gre po planu in takrat, ko mi lansiramo, takrat se spet slišimo. Vmes so seveda neke komunikacije, ampak ne promoviramo pa mi lastnega tokena. Naš token je pač byproduct naše platforme in ljudje bodo povedali, ali ga želijo, ali ga ne. Kaj si mislite o sledeči ideji? Jaz sem upravljalec premoženja, prepričal sem en blue chip, rečemo evropski, pa ameriški, Apple sem prepričal, da hoče narediti razred kriptodelnic. Samo hoče, da se s tem trguje na reguliran način. Zdaj, verjamem, da tehnologijo bi že imeli idejo, ne? Ampak, a bi mi, če bi prišel do vas, pa rekel, bom kupil DTR-je, ker bom trgoval, ampak samo, če je to regulirana delnica. Ne? To mu že mi poštimali, ampak vi pa zrihtete vse licence, ki so s tem, ratite borza ali pa broker ali pa karkoli. Kaj bi mu rekel, recimo? Težko. Ker okvirov trenutno ni. Pač težko je postaviti smart kontrakte v neke zakonske okvire, ki ne obstajajo. Tako da, bi rekli, da smo zainteresirani, ampak pač bo treba postaviti zakonske okvire, če lahko to poskrbijo, če lahko pomagajo, lahko sodelujemo. Sicer pa se slišimo čez 2 leti. Drug bolj direkten vprašanje. Kaj si pa mislite v bistvu o tem zadnji akviziciji Poloniexa, ne, ki je bil v bistvu tudi podprt na financiranju sicer enega startupa strani Goldman Sachsa? Ne. Kam mislite, da bo peljalo to zgodbo, po vašem mnenju?
Ja, ta startup je sicer exchange, iz, ta startup je bil konkurenca Bitstampu v nekem obdobju, precej pompozno najavljen, zastavljen vse, ampak je tudi failov zelo pompozno. Zdaj so se oni odločili, da bodo kupili Poloniex in to izključno z namenom ekvizična strank. Oni tega ne kupujejo zaradi tega, ker bi bila platforma v redu, ker bi bilo karkoli drugega tam v redu, ker tam je baje vse. Jaz pač ta posel poznam že odprej, iz ozadja in pač vem, da je cilj nakupa Poloniex je samo nakup strank. Še eno vprašanje pol. Nakup strank, zelo dober punchline, ne? Venture Capital že čaka, aha, stranke imajo neki vre, ne, sem ho pogovarjal o teba, bo investiralo to noter. Kdo mislite, da bojo stranke, tokens oziroma uporabniki DTR-ov v prihodnosti, rečemo, kaj se jim, ko te zalaufal, ko bo online, exchange, kaj je neka taka, rekel, tipična stranka, ki bi si jo vi želeli videti, a pa jo vidite verjetno, se ne bi si jo želeli, ne? Stranka platforma bo v bistvu vsak, ki trguje s kriptovalutami, to je vsaka potencijalna stranka. Ampak stranka platforme ni nujno tudi kupec DTR tokenov. To razumem. To so lahko različni ljudje. Kdo bojo pa tisti, ki jih vidite, da bo, rečemo, kaj pa jaz vem, zdaj bom naredil korak nazaj. Recimo, če bi rekel, ne vem, Ljubljanska borza, pa kapitalski trgi so recimo investicijski skladi ali pa hedž skladi, so ni taki tipični subjekti, ki veliko trgujejo, ne? Ker so prilivi, odlivi, veliko premetavamo portfelji in pač borze vriskajo, ko se to dogaja, še z algoritmi po možnosti. Ne? Kdo bo pa recimo za vaš exchange, kdo bi bil tak sweet spot client, se temu reče, recimo? Večinoma so na teh exchangeh so večinoma posamezniki, trgovci. Zato, prej je bilo že izpostavljeno, da neke institucije niti ne morejo vstopiti na ta trg, ker ni zakonskih okvirjev in oni ne morejo kupiti nekih tokenov in jih dodati v svoj portfelj finančnih inštrumentov. Tako da večina trgovanja se tukaj vedno dogaja z nekimi, ali so to privat podjetja, ne da operirajo s tujim kapitalom, se pravi neka privat podjetja, ali pa čisto privat fizične osebe. Ok, spet smo v tistem svetu, ko smo ločili dva sveta, pa nekako jih probamo povezati. Matej, mislim, da je izziv za tebe, kako misliš, da v to povezovanje pa lahko vsem mogoče zagledal, ker dejstvo je, da tudi neki bolj, rekel, dobro poučeni vlagatelji, da se tako izrazim, gledajo to, gledajo tehnologijo, mogoče ne vidijo, da smo danes tam, kjer bi mogli biti, samo regulacija ni dovolj za njih, kaj rabimo? Po mojem bo konkurenčnost sprožila v bistvu ta plas, ne. Prej je Alenka omenila v bistvu, da še ni regulacija, ne. Ameriški pokojninski skladi so že aktivni v tem kontekstu, ne. Tako da v bistvu vse te stvari se prepletajo in se iščejo načini, kako kaj dostopati do teh stvari. Regulator po mojem v bistvu razmišlja v tej smeri, da prvič ne želi imeti problemov, ko se bodo posamezni subjekti izrasli do tega nivoja, da bodo sistemski rizik. Se pravi, ni problema majhne igralce pustiti, da se igrajo. Ne? Bolj bo problem, če bo naprimer kakšna borza ali pa kakšna institucija imela 10 milijard ali pa bo predstavljala dosti veliko strukturno utež v tistem, rečemo, lahko lokalnem finančnem sistemu. Druga stvar, ki je pa trenutno zelo zanimivo opazovati, je pa ta, da države trenutno ene so proti, ene pa tekmujejo v pripravljanju neke regulative ali pa saj nekih osnutkov, ki bodo dale podlago za nove pogovore. Mi imamo na primer pogovore pri različnih regulatorjih in opažam, da je tudi znanje različno, razumevanje različno in ta izziv se veže tudi v druge interesne skupine. Naprimer, tudi ko smo se pogovarjali z revizori, kakšen revizor je tudi vprašal, ok, blockchain, kaj pa je to v smislu, kaj bi pa mogli narediti. Ne? In tukaj ta akumulacija znanja pač je še potrebna in očitno tudi teh 10 let ali pa 9 let v bistvu pred Bitcoina začetek, ne, je očitno, da nismo še tam. Ne? Zaenkrat v bistvu najdete ta pravega sogovornika povsod, se pravi, ali je to revizor, regulator, državna, tudi banke, naprimer, če greste na banko, vas bodo podajali iz enega šalterja na drug šalter, joj, ta je naš compliance, to ni in podobno. Ne? Tako da
Danes je ključno vprašanje za ta razvoj, bo to hiter ali ne, pač je tudi to znanje, ki se še ta trenutek akumulira. Takoj, ko bomo to videli, pa se bodo začeli vse te stvari prepletati, pa dogajati relativno hitro. Ne? Ker takoj, ko bodo določena pravila jasna, naprimer v Švici januarja je bilo rečeno, da se Švica pripravlja strani institucij, se pravi custody, brokerage in podobno, in relativno, ko bodo te stvari ponujene, se bo v bistvu industrija finančna gor pripela. Ne? Ampak do zdaj še nismo tam. Ne? Zdaj v enem takem delu. Ne? Tako da jaz mislim, da to se lahko zgodi relativno hiter, lahko pa tudi še traja. Ne? Ker ta prostor se pa roko na srce se tako hiter razvija, da danes ena rešitev mogoče ne bo nujno tudi uporabna za naslednjo. Ne? In tudi sam tok za razumevanje, naprimer skrbništvo. Ne? Vi boste imeli rešitev lahko za Bitcoin, ne pa za nov blockchain, ki bo lahko se pravi, en token, ki bo na novem blockchainu z novimi karakteristikami in bo v bistvu v custody sam gledal, ja, kako pa tega varujemo. Ne? Tako da to so, v bistvu to ni tako kot delnica, ki imamo nek standard, pa je znan, ali pa obveznica, vse je jasen in pravila se niso spremenila. Ne? Tukaj se nenehno stvari dopolnjujejo in vse verjetnosti bomo priča. Ne? Ker tukaj pol tudi vprašanje, naprimer, zakaj, rečemo, Ljubljanska borza nima oddelka kriptotrga, ne? Zakaj nima takoj tir kripto? Ne? Zakaj druge borze niso tega naredile? Ne? Kje tukaj v bistvu, zakaj v tem kontekstu nismo videli takega razvoja? Ne? In podobno, ne? Se pravi, po vsej verjetnosti se bodo te stvari dogajale hkrati, na različnih koncih in pol bomo videli ta preplet. Eno izzivalno vprašanje, gospod Mrlak, a bi vi kupil Ljubljansko borzo, če bi rabil licenco imeti nek organiziran trg, da bi vam to pomagali? Pa bi jaz najdel svojo kriptodelnico, ne žeton. Če bi to pomagalo, bi bila to opcija, sicer pa ne. Ampak Ljubljanska borza trguje delnice, tradicionalne delnice. Kaj pa je razlika? Ja, velika. Razen to, da token ni lastniški, pa da ima neke koristi. Token je lahko marsikaj. Token je lahko lastniški, lahko ni lastniški, lahko je to obveznica, lahko je to... Kaj pa, če uporabim besedo warrant, opcija, konvertibilna obveznica, obligacija? Ja, a nismo kaj neko mes? Tako, malo izzivalno, ne? Je, sej. Ampak za vsako od teh stvari obstaja točna definicija. Token ima pa vsak svojo definicijo. V bistvu, jo je imel, ampak zdaj pa pride tukaj gospod SEC, pa vrže na mizo Havijev test in reče, ampak tole je raca, oglaša se, kar raca, pa mora biti raca, recimo vrednostni papir. Ja, in potem pač na koncu pridemo do ugotovitve, da večina tokenov bo itak asset. In kaj pol naredimo? Oziroma security. Ja, kaj pol naredimo, ko smo na security statusu? Pa rečemo, da Američani nam dajo 5 let, pa pol to v Evropo pride, tako kot zmer. Kaj na gripa ali pa kuga, če hočete. za ene pa blessing, ne vem, kakorkoli pač že. Ne? Ja. Potem se pač to regulira in obnaša kot security. In se igra po pravilih, kakršna so napisana. Ali je treba gledati 3 korake naprej? Pa biti tukaj pred drugimi, recimo kriptoborzami? Ne, zdaj problem v kriptosvetu je to, da na tem terenu je polno igralcev, ki pač ne upoštevajo niti osnovnih pravil. Recimo polno kitajskih igralcev, polno igralcev iz marsikje na svetu. Delajo faule. In če ti igraš po pravilih 3 korakov naprej, ne boš nikoli mogel konkurirati njim. Torej, niti v kriptotrgu ni level playing field, se temu reče, enakih pravil. Ne. Kaj so najbolj te grde stvari, oziroma, ki jih konkurenca dela, pa se jih recimo ne bi šel? No? Ni grdih stvari v smislu, da bi si pač nagajal med sabo, oziroma, da bi si potikal, karkoli. Ali pa, da si upajo. Ampak, ne? Ja. Če nekdo, to je podobno, kot če nekdo dela, ne vem, če ima nekdo lokal, pa dela na črno, nekdo ima pa lokal, pa plačuje davke, pač tisti, ki dela na črno, pa lažje pride skozi mesec, kot tisti, ki pač plača 50% od svojega dobička na koncu leta. Pol je tudi odvisno, ti davčna da pavšal, pa da da mir, ali pa moraš račune polagati. Vse to, što je. Ja. A mislite, da je tudi to neko sistemsko tveganje, če zdaj imam recimo žetone na kakšni izmed teh borz, sem bil mogoče izdajatelj, pa bi kar navezal vprašanje na gospoda Sokliča, v bistvu, kako vi vidite te borze? Ne? Zdaj vem, da ste vrščeni na več pač kriptoborz, ali je to tudi neka strategija, če eno, ne vem, po domač povedam, poklopijo,
tako, da se tako izrazim, ker pač nikoli ne veš, ker nimaš popolnega vpogleda, ali je kakšen drug razlog, zakaj je fino biti na večjih borzah? Pa, v bistvu jaz sem najprej mislil, da najprej treba imeti produkt, pa potem iti na borze. Yeah. To je ena napak hajva, ki smo naredili. Ne? Ker se so vmes prostor toliko napolnil, da danes prijeti na borzo je praktično, moraš biti doktor znanosti, pa še pol milijona moraš imeti. Ne? Če govorimo o prvih desetih borzah. Računajo za to, ali kako? Zmer ja, več? Računajo itak vsi. Yeah. Samo vprašanje koliko, ampak le govorimo o fijih, pol milijona do milijon. Ne? Ko se začneš pogovarjati, plus druge stvari. Govorimo o prvih desetih borzah. Na tem nivoju. Tako da, naša, to smo naredili napako in zdaj se trudimo prijeti na več borz, ker enostavno tudi, če imaš dober produkt, pa če nimaš dosega, in to je praktično marketinški doseg, ki tega borze daje, v bistvu, to ni dobro. Tako da, mi trenutno delamo zelo na to, da pridemo na par večjih borz in je zelo velik dela. Ali je to ratov zdaj že prestiž neke vrste, biti na parih najbolj likvidnih borzah, ne vem, teh shooting stars likvidnosti, da ja, v bistvu je prestiž, pa na koncu koncu dajo ti potem dnevni volumen, ki ga rabaš. Ti rabaš na tem trgu, ne vem, 5-10 milijonov dnevno in lahko normalno funkcioniraš. Še eno provokativno vprašanje. Zakaj je pomemben dnevni volumen? Ti si izdal žetone, toliko denarja imaš. Zakaj je toliko pomemben, da je tam več likvidnosti, ki trguje s tem žetonom? Kaj je glavni razlog? Ko, v bistvu, iz velika samega produkta ima to marketinško vrednost. In to je edina vrednost samega produkta. Zato jaz ne bi nikoli investiral, da bi oglaševal token, vedno bi investiral v oglaševanje samo produkta. Ampak to pa rabaš. Rabaš zaradi tega, da je marketinški doseg, na drugi strani moraš imeti pa community, ki to tebe hoče. V bistvu ta community, teh 3, 4, 5 tisoč, 10 tisoč ljudi, ki jih imaš vsak dan na Telegramu, oni to hoče in to je tak pressure na tebe. Tako da v resnici ti si mu obljubil določen exit in to moraš tudi izpolniti. No, tako da. Kaj je najbolj tipičen exit, kak se zdaj vidi? Vemo, da ponovat se vrže ne 5-6 funkcionalnosti noter, ampak rečemo, kaj je ta exit? Ta exit na trgu, ko je prišli ta pravi useri noter, recimo, a je to ta exit? O katerem exitu govorimo? Ja, exitu enega token ownerja? Ja, token ownerja govorimo. Token owner gleda, koliko te zasluži, pa alternativne naložbe. Torej se pele po te neki zgodbi rasti marketinškega dosega. Ja, vsak ima svojo nek plan, ko je 5x, gre ven, kup nek drug, ali pa če je kašenica od kašenega pozna prej, je to to. Kaj se pa zgodi, ko vi rečete, rabimo še 2 meseca recimo za kakšno stvar, pa kaj predstavite, ker to se redno dogaja, ne, da to zdaj bo kaj čudo. To sentiment v community upade, ljudje začnejo pol negativno spiralo in pol to treba presekati, ali pa pač cena tok napade. Sej, na sam produkt to nima tega vpliva, ima pa na community pa na dolgi rok marketinško zgubljaš to moč komunitija. Še en izziv mal za Mateja na drugem koncu. Ne. Zdaj govorimo zelo veliko teh utilitih tokenih pa komunitiju, ker v bistvu token holderi imajo nek interes promovirati tudi v končni fazi produkt, ker imajo tudi lastne finančne interese v zadju. Ne. Zdaj, prvo, vi ste bili eni res prvih, ne. Mogoče je bilo tudi dobro na nek način to za vas, ker vaša sredstva so se zelo uplemenitla v smislu sredstev, ki jih imate danes na razpolago, ampak vi ste mogoče malo drugače definirali vaš žeton kot ga drugi danes. Ne? Zdi se mi, da drugi dost bežijo stran od tega, da res daješ tako participacijo v ne vem, denarnih tokovih podjetja, kot ste to vi zastavili. Ja, pri nas je bilo v tem white paperu rečeno, da je lastnik tokena v bistvu deležen ali pa bo deležen vseh teh zaslužkov na platformi, kot tudi v bistvu so likvidacijsko vrednost. Ne. Se pravi, v bistvu v tej smeri je seveda jasen v bistvu kam pes taco moli. Čakamo pa v bistvu ustrezno regulativo, da bo to tudi lahko uredila. Ne. Se pravi, da bo zakon o gospodarskih družbah kjerkola, ne, pač omogočil, da bo lahko lastništvo v blockchainu bilo evidentno, in temu se bo pol tudi sledilo. Rekla so, da lahko tudi malo težko vprašanje postavljam, pa bom enega postavil. Zdaj, ob vedenju tega, da ste lahko, ok, v EU je mogoče ne security token ali pa kje druge, ne, vem, da ste uvrščen recimo na Krakenu. Ne, a so tukaj tudi kakšne debate v tem, da ex post, ko pride regulacija not, kaj pa če bi šli kar na eno borzo, v tem smislu. Ja, a kdo to reče kdaj? Seveda, ne, se tudi v bistvu borze danes od izdajateljev zahtevajo določena mnenja v smislu, a ste vi security ali niste security in podobno. Ne. Tako da ta pritisk se dogaja, tukaj bodo po vsej verjetnosti v prihodnje spremembe. Ne. Bodo pa tudi v bistvu postajale borze, ki bodo
rečemo, licencirane in odprle nek kanal za ta dela. Ne. Jaz bi mogoče tukaj čisto tako izpostavil, ne, da razvoj te inovacije bomo beležili tudi v kontekstu, ko bo se zgodila, rečemo, tokenizacija dejanskega premoženja. Ne. Se pravi, ko bomo imeli asset-backed tokens, ko se bo temu razredu startupov pridružila še ostali razredi, se pravi od podjetij do nepremičnin, do v bistvu umetnin in podobno. Ne. Ker to bo pol v bistvu zelo, zelo zanimivo. Ne. Predstavljajte si, da bi lahko vi kupili fraktal Mone Lize, ne. Da bi se s tem trgovali, da bi lahko v bistvu nek muzej dalo v zbiranje sredstev tudi lastništvo nekih umetnin, ki jih imajo, ampak na podlagi blockchaina in podobno. Ne. Tako da te stvari odpirajo določene možnosti, tako da po eni strani se kar veselimo, ne, ker še ne vemo vseh odgovorov. Ne. In mogoče za Luko pa za Lenko bi kupila Fractal Empire State Buildinga mogoče, če ga tokeniziramo z vsem najemninam ured. Okay. Bar moramo biti to vizionarski. Ja, če tako z tradicionalnega načina upravljanja nepremičnin pogledamo, jaz hočem imeti 100%. Evo, zdaj, Empire State Building je za nas prevelik. Kaj to pomeni, ne? Da v bistvu določene asete, tako kaj Matej govoril, bomo pač lahko ponudili s blockchain tehnologijo vlagateljem, ki jim pač to prej ni bilo dostopno. A tudi recimo 10 centimetrov, ne, kvadratnega metra. Da se malo pohecam. Ne, ne, ker ne, v bistvu, ampak spet, s tem v bistvu, če kupam fraktal Mona Lisa, recimo, ja. Kaj je to? Pač to je slika, danes obstajajo skladi, ki investirajo sliko. Sam problem je v tem, ker moraš imeti določeno velikost, zato da lahko kupiš tok in tok eseto, da dosežeš pač normalno razpršitev. Ne? In potem boš lahko mogoče z manjšim skladom poinvestiral v art, asset class. Super. Ne? S tem bo večja konkurenca na marketu in bomo lahko imeli več ponudnikov art skladov. Okay, recimo, da smo to izzivalno vprašanje nekako o fraktalih pokrili, zdaj pa vsem dal en izziv, ne? Kako mislite, da bi vi lahko sodelovali skupaj? Zdaj ste ena delovna ekipa, pa nočem to, kaj boste vi naredili, ampak kako vi mislite, da bi recimo kakšno idejo, da ni nujno, da pomagate kripto, to lahko ja, lahko obratno, tako, punchline za zaključek. A lahko kle sodelujemo, pa kje začnemo? Pa rečemo, da začnemo pred dami. Jaz imam občutek, da se bomo v prihodnosti prej srečali institucionalni vlagatelji s kripto svetom. Občutek imam, da bodo do takrat preživeli tisti, ki so imeli poštene namene in ki bodo imeli dobre produkte in očitno tudi take obstajajo. Tako da počakamo do takrat. Evo, mislim, da je to zelo dobra istočnica. Eba, gremo naprej, zdaj pa tist, ki ga najbolj ščemi, lahko naslednjič, ne pa jaz čez 3 sekunde poklical. Ej, mogoče, že zdaj se pogovarjamo s kriptosvetom. Joj, ja. Kako to? Ampak dejansko nismo še mogoče najdeli enega produkta, na katerem bi lahko skupaj sodelovali. Ej, definitivno pa smo po mojem vsi veliki verniki v to tehnologijo, ker nam bo blazno veliko težav uspela rešiti. Tako da po mojem je sodelovanje neizbežno in je že tukaj. Ok, zdaj, če nekako sumiram skupaj, rabimo pravila igre, rabimo tiste s poštenimi nameni in pol lahko lažje sodelujemo. Zdaj pa seveda gremo v tiste, ki so direkt in živijo in dihajo kriptosvet. Pa kdo? Ja. Matej? Mogoče glede na Slovenijo je itak toliko majhna, da se preko slej srečaš. Ne? To pomeni, da se začneš pogovarjati in razmišljati, kaj in kako bi lahko skupaj. Dejstvo je, da tokrat, rečemo v navedencah, ta igra ni namenjena na Slovenijo, ampak je namenjena globalnemu svetu. Ne? In bi lahko vse te izkušnje, ki jih ima, rečemo, institucionalni vlagatelj ali pa v bistvu tradicionalna industrija, smiselno uporabil v bistvu za ta boj, kako se boljš pozicionirati na globalnem trgu. Ne? Ker prej smo slišali v bistvu, da je velik poudarka na marketingu, in tukaj pa enostavno več glav več ve. Ne? Tako da jaz mislim, da v tej smeri
bo šlo neko to sodelovanje, ki bo pa tudi rezultiralo v, se pravi, dvojnem, v večjih koristih. Ne? Tudi na koncu bodo določeni produkti, ki bodo ustrezni in za rečemo DZU-je obstoječe ali pa za direktne institucionalne vlagatelje. Ne? Ostane sam še nasprotni kot, se temu reče, neke vrste. Ne? Ja, za nas je stvar, mislim, da precej enostavno. Mi bomo lahko tiste fraktale, Mona Lize pa Empire State Buildinga, ki ga bo Economy izdal, v bistvu ustvarili marketplace, tako da bodo lahko te skladi v bistvu rebalancing delali na teh assetih. Noč in dan bo Telegram skupina, vidim, da obračate klele, ki je vse transparentno Mona Lizo, za kva to počnete in takoj bomo odgovorili. Mogoče še zadnja beseda, se mali je tudi, mogoče smo prišli do tega odnosa, ne? Kaj lahko še dodamo na Automix? Ja, zdaj, kar se tiče konkretno, Damjana rabimo in njegove tokens, tako da to je en čist konkreten način sodelovanja. Drugače pa mi s Hive-om delamo platformo za factoring, kjer enostavno bomo naredili nek bridge med realno ekonomijo pa kriptom, kjer bo dejansko lahko kdorkoli bo želel kupovati fakture, ki je realen posel, prišli na našo platformo. Tako da tukaj bomo absolutno spodbujali tudi tradicionalne večje factoring skupine, da lahko kupujejo fakture preko naše platforme. Tako da. Torej, v bistvu vidimo zdaj, da nismo tako daleč stran, mogoče, kaj si mislimo, ne? Tako da, če ima kdo kakšen vprašanje, lahko odpremo še to malo, da malo gremo tudi kasnejšo debato. Evo, imamo eno vprašanje v tretji vrsti, lahko dam kar mikrofon, sem jaz malo sprehajal. Za gospoda Merlaka imam eno vprašanje. Zanima me, kakšen tržni delež si nadejajo od njihove trgovalne platforme, pa recimo, če bi nadaljeval recimo glede resnih namenov, koliko se vidim, da imate izjemno resne namene, če bi rekli recimo glede same donosnosti tokna, če bi primerjali na primer z Binancami, v kakšnem času, da bi recimo glede same donosnosti ujeli, oziroma če lahko sploh glede tega karkoli pokomentira, pa koliko bi bilo tokno, na primer, raznih žetonov na platformi. Hvala. Zdaj, sam tržni delež je bil v bistvu predviden, mi smo naredili neke simulacije v našem white paperu in tam je v bistvu narejen poslovni model, koliko bi bilo odkupa v enem letu ob določenem tržnem deležu, ampak ob določenem obsegu trgovanja. Zdaj, od izdaje našega white papera pa do danes se je v bistvu situacija spremenila, v smislu, vsi ti trgi so se povečali, tako da jaz procentualno na pamet ne znam oceniti procentov, niti koliko bi bilo odkupa, niti kaj bi to pomenilo za naš token. To je, bi se mogli usjeti za računalnik pa narediti kakšno simulacijo za to. Ampak v primerjavi z Binance tokenom, Binance v bistvu odkupuje, Binance namenja 20% svojih prihodkov za odkup njihovega tokena. Tako da mi bomo namenjali 100%. Zdaj, jaz bi temeljil to primerjavo na tem dejstvu, ker vse ostalo je precej primerljivo. Razen to, da pač mi bomo šele začeli z trgovanjem, oni so že nekaj časa na trgu. Ok. Še en vprašanje imamo tamle zade v zadnji vrsti, hvala. Malo se ogrevamo za mreženje kasnej, tako da ne mi zamerčim kakšno kompleksno poslov v naslednjo rundo tamle ob kakšni pijači ali pa kaj taga. Tako da, izvolite, vprašanje iz družbe za upravljanje. Mene zanima, kako se boste zoprstavili tej azijski agresivni konkurenci, glede na to, da je Azija verjetno središče trgovanja s kriptovalutami in tudi verjetno ne bodo izbirali sredstev za dosego svojih dobrih rezultatov. To je zdaj... To je za me, ne? Blockchain propelov direkt, se je bilo jasno, ne? Adresa je javna. Zdaj, na kratki rok bo marsikatera trgovalna platforma večja od nas, verjetno tudi v naslednjem letu, dveh letih, v bližnji prihodnosti, ampak tako kot je bilo v bistvu narejeno z Bitstampom, tako mislim, da bo enako tudi z TokenSnet, ker TokenSnet je v bistvu tek na dolge proge, to je na nek način maraton. Vsi te ostale platforme, ostale exchange so tek na kratke proge, narediti v čim krajšem času čim več in potem kar bo. Tako da jaz pač računam na ta long term obstojnost naše platforme.
Ok, pokurili smo vprašanja za gospoda Mrlaka, ker jih bomo dali v naslednjo rundo. Tako da, če ima kdo vprašanje še za koga drugega, izvolite. Kakšna roka. Seveda ga lahko vprašate po dogodku na Opomota, tega tam ne bom jaz v mesto stopil. Če je to, vidim, bi se zahvalil vsem, da ste bili danes z nami v imenu organizatorjev in tudi vseh sponzorjev, tako da hvala lepa za potrpežljivost. Upam, da na koncu smo nekako pokazali, da ni vse samo tem, kje je ocena Bitcoina, pa kako se bomo med sabo potepli, ne, kripto in drugi svet. Torej vidimo, da niso vsa vprašanja tako enostavna. Definitivno se pa da sodelovati. Tako da hvala vsem, ki ste prišli, pa pridite še naslednje leto, zdaj ste pa vabljeni, da se malo podružite pa pogovorite med sabo. Pa lep večer še naprej.